prvakova, ko je slobujala prisotne, da ne smemo čakati v posteljah, ne, konc. Treba je biti aktivni. Treba se je boriti, treba je kazati energijo, treba jo posredovati drugim, tudi mlajšim od nas. In to je pravzaprav smisel, kot ga jaz vidim, gibanja za aktivno staranje. Poleg seveda želje in potem, da širimo razumevanje za vse tiste, ki jim gre slabše od nas, ki imajo zdravstvene težave, ki imajo druge probleme, ki so invalidni, ki so potisnjeni nekam na rob družbe. Tudi to sporočilo želimo razširiti in jaz sem izredno hvaležen organizatorjem festivala, na katerem mi pravzaprav s to okroglo mizo poslujemo. Dovolite mi samo, da omenim nekaj ljudi, ki jih želim posebej njihovo prisotnost tukaj omeniti, in sicer podpredsednika državnega zbora, gospoda Primoža Hainza, lepo pozdravljeni. Rad bi posebej izpostavil tudi dobro sodelovanje, ki sem ga imel, odkar sem to, kar danes sem, izvoljeni predstavnik starejše generacije v Evropskem parlamentu. In sem edini poslanec, ki lahko reče, jaz predstavljam starejše ljudi v Evropskem parlamentu, ker sem, to je bil moj program. To je program tudi moje stranke Desus. Rad bi še pozdravil tukaj oba državna sekretarja, gospod Puklovo, gospoda Slatnika. In da ne bom predolg, seveda moram pozdraviti kolega poslanskega in vodjo poslanske skupine Desusa, gospoda Franca Gurša. Pozdravljam vse druge predstavnike civilno-družbenih organizacij, člane parlamenta, vidim še nekaj članov parlamenta, pa ne bom vse našteval, dobrodošli ste in počastili ste nas s svojo prisotnostjo. In rad bi še posebej pa pozdravil predsednika ZDUS-a, zelo pomembno je, da skozi ZDUS, ki združuje vse starejše ljudi v Sloveniji, ne glede na naše politične poglede, na našo idejno orientacijo in tako naprej, ampak je civilno-družbena organizacija, na katero smo ponosni. Ponosni smo tudi v Evropskem parlamentu na njo. Jaz sem enkrat organiziral že eno konferenco, kjer so prišli kolegi iz drugih držav in so strmeli nad odlično organizacijo samopomoči starejših v Sloveniji, ki jo omogoča ZDUS. Tukaj sedimo predstavniki Evropskih parlamenta in Evropske civilne družbe. Z moje leve poslanka iz Hrvaške, Biljana Borzan, ona predstavlja socialdemokratsko stranko, je v parlamentu, je pa sicer zdravnica. In jaz sem jo ohrabil, naj nekaj pove iz tega svojega zornega kota. Meni je rekla, ne, da mojega nagovora ne bo poslušala pri poslušalju, zato ker smo še v generaciji, ko smo jezike razumeli. Jaz bi se želel, da bi tudi naši otroci razumeli. Mislim, da je to en izmed slabih odločitev te države, da smo te jezike pozabili. Potem na moji desni je gospa Jana Tum iz Estonije. Meni zelo draga poslanka iz Estonije, zelo načelna, zelo
prepričana o tem, kar zastopa. In mi dva zastopava veliko krat stvari skupaj. Predvsem, ko gre za vprašanje miru, mirnega sožitja, normalnega dialoga in nezaostrovanja mednarodnih odnosov. To, zaradi česa danes Evropa trpi. In potem bi še rad pozdravil gospod Čivito, ki predstavlja organizacijo Evropski center prostovoljstva. In zato predlagam, da začnemo takoj za konferenco, da ne bomo preveč časa vzeli. Ja, še enkrat prav lepo vsi pozdravljeni, celoten tako oficiren, bom rekel, pa tudi slavnosten zbor, če to rečemo, v tem našem 15. festivalu tradicionalnem. Kot veste, je Zveza društev upokojencev kot naša najmnožičnejša, najbolj razprostranjena organizacija civilne družbe. Od samega začetka, vseh 15 let, glavni partner, strateški partner tega festivala. Mnoge pobude, mnoge projekte gradimo skupaj. Če začnem s tem, ker pravijo, da zjutraj moraš poslušalstvo tudi malo razgibati, ravno s noc smo razpravljali v civilni družbi, ker je že večina predsednikov iz tujine bila tukaj in smo se spomnili enega lepega dogodka po letu 91. Namreč, težava je bila s pokojninami, jo veste. Pokojninski fondi so se razbili, vsak je delal po svoje, povezanosti nobene ni bilo. In mi na festivalu in v ZDUS-u, v zvezi, smo prišli do ene ideje. Sedemo sebe na avto, zberemo denar, nekaj denarja smo nabrali takšnega in drugačnega, malo smo vzeli za popotnico tudi sabo kaj na hrpnike in smo se napotili po bivši skupni državi. In moram vam reči, da naše upokojenstvo, naše članstvo me po terenu kar pocuka za roko, popravi, dokaj pa je že konvencija prišla, a bo to malo. Mi vemo, da to ne nastaje tako hitro, da je tukaj, malo tudi jaz imam teh nekih diplomatskih izkušenj, da je potrebno tudi včasih 10 let in več za kakšna soglasja, da se pride do nekega finalnega akta, ki je meddržavno in mednarodno zavezujoč, ampak enkrat bo pa prišlo. Prej začnemo, prej bomo tudi prišli do kruha, kot temu rečemo, a ne? Prej umlatimo, prej menjamo, prej pridemo do kruha. Tako da ja. Take pobude so zelo dobre, mi smo jih veseli, mi jih bomo gojili tudi v bodoče. Jaz sem vesel, da ta festival, Zveza upokojencev in vsi ostali partnerji združujemo in širimo svoja krila navzven. Vidite, danes imamo samo iz civilne družbe tukaj predstavnike 9 držav, delegacije 9 držav. Mi vsi se bomo potem tudi sestali s poslanci, da takole rečem, sestali se bomo tudi kot predstavniki civilne družbe, se pripravili na neke projekte bodočnosti v popoldanskem času. In seveda, taka povezanost potrjuje temu, da se lažje povežemo v trenutki, ko je časovna stiska, ko je časovna komponenta zelo kratka in moraš biti do nekega rezultata, do neke prijave, da lahko sploh v mednarodnih razpisih in natečajih sodeluješ. In če jaz te vse moje kolege, kar zdaj že takole rečem, tukaj pozvam, a ne, je to bistveno, bistveno, bistveno lažje in tako mu delam naprej. Jezikovne barijere veliko ni, v glavnem se razumemo, specifičnosti so, ampak ta povezanost je nekje taka, da pač jezik nam večjih težav ne dela. Z tega bom počas zaključil, izjemno sem vesel, da je do te konference tukaj prišlo. Jaz menim, da bo to ena dobra dodana vrednost vsem, tako politiki, tako državnemu aparatu, tako civilni družbi, ki mora seveda, kot sem včeraj na uvodnem delu festivala povedal, v soglasju, v koordinaciji, v dobrem sporazumevanju, tudi včasih v trdnem pogajanju z močjo argumenta, jaz vedno govorim o moči argumenta, nastopiti in prepričati v korist tistih, ki so najbolj prizadeti, določene načrtovalce državnega razvoja. Prepričan sem, da bomo popoldne, ko to konferenco zaključimo, vsi bogatejši, jaz konferenci želim dejansko uspeh. Hvala vsem, ki ste iz tujine prišli kot strokovnjaki, kot predstavniki Evropskega parlamenta, lastnih držav in tako dalje. Zelo smo veseli, skratka, Evropa v malem smo tukaj, a ne? Zelo smo tega veseli in jaz sem prepričan, da to ni, če je že tako prvo srečanje, da pa vendar ni zadnje, da se bomo srečevali, mogoče tudi kje drugje in tega bomo prav gotovo vsi veseli.
Hvala lepa in lepo počutje v Sloveniji, lepo počutje na festivalu Cankarjevem domu. V začetku tega mandata, zdaj smo že nekje, recimo eno, koliko smo, četrtino smo ga oddelali, smo v Evropskem parlamentu posvetili vprašanjem starejših ljudi veliko več pozornosti kot v kateremkoli mandatu poprej. Organizirala se je skupina ljudi iz vseh političnih strank, ki je dojela, da problem demografskih sprememb, razveseljivega staranja, ne, bi rekel, razveseljivega dejstva, da se da aktivno živeti v tretjem življenjskem obdobju, ta zavest se je utrdila. In seveda vsi vemo, ne, da kot pravijo populisti, ne, v Bruselj vam ne bo dvignil pokojnin. O tem ni nobenega dvoma, ampak v Evropskem parlamentu se pripravljajo dokumenti, ki vendarle obvezujejo države k višanju standardov, ki se nanašajo na starejše ljudi, na invalide, na ljudi, ki imajo težave. Hotel sem samo to reči, na kratko. Ne. Veliko je pozornosti v Evropskem parlamentu za ta vprašanja. In širi se krog poslancev, ki so pripravljeni na tem delati, in tudi komisija je prisluhnila. Jaz sem Junckerja nekajkrat opozoril na to, da pričakujemo, da bo komisija predlagala resnično evropsko strategijo kot odgovor na demografske spremembe. In on je tudi nekajkrat že o tem tudi govoril. Tako da, mislim, temo smo uspeli v Evropskem parlamentu zasipati. In tudi to je smisel pravzaprav tega, te pobude, da tudi danes tukaj govorimo predstavniki Evropskega parlamenta.
Noi pensăm pe zâmbet, cu zâmbet.